Še zadnja ena pomembnejših stvari pri sajanju dreves kompost. Lotil se bom sajenja tele fige, ki je kar lepo ukoreninjena. V tej liniji, ki je 2 metra široka, bojo lepo sadna drevesa večinoma skupaj z zelišči, rožicami, začimbami in tako naprej. In bi vam rad pokazal, na kak način sadim drevesa, zato da dobro rastejo, pa da imamo z njimi čim manj dela. Najboljši čas za sajenje. Sicer mi lahko drevesa v loncih sadimo čez celo leto, je pa jesen najboljši čas. Tiste, ko so z golimi koreninami, je treba itak saditi v jeseni. Predvsem je pa odvisno, da si mi pripravimo prostor prej, če že delamo nek malo bolj strnjen nasad. Tule bom zdaj kar umaknil tole seno, ki sem ga dal na tole površino pred parimi meseci. Ko smo imeli poleti košnjo, je veliko lažje potem tudi luknjo skopati. Zdaj urodje, ponavadi kaka lopata, navadna je že čisto v redu, je pa čisto odvisno od terena. Meni tukaj, ko imam tudi malo kamenja, pa potem na različnih koncih malo različno zemljo, se mi najboljši obnese en takle gozdarski kramp, ko ima orang motiko, pa kramp tule, tako da lahko tudi med kamni noter potem komoc skopljemo pa razrijemo. Evo, takole, vam se kar lotil. Jaz luknjo skopljem ponavadi tam nekje približno enako široko, kakor je lonc. Tukaj imam zdaj že pripravljeno za stirko, za pol. Zdaj iščem. Tukaj imam. Evo karton. Karton nam bo prišel kar zelo prav potem, ko bomo zaščitili to drevo pred preveli. Trenutno nam bo pa prišel prav za to, da damo mi tole rušo gor. Pa vso tisto zemljo, ki bo notri. Da se nam ne porazgubi, pa potem je tudi veliko lažje naenkrat vso to zemljo, ki smo jo ven skopali, dati nazaj notri. Takole. Še malo pa bo. Tule imamo kar glineno zemljo, tako da z lopato bi se kar namatro. Evo. Potem pa lahko takole probamo. Ko mi dobimo drevo v loncu, ima nek nivo tukaj. In mi moramo ta drevo posaditi v temu nivoju. Ne sme iti pregloboko noter. Pri figi to nobenega problema. Problem bi bil pri kakem sadnem drevesu, kakor je recimo jablana, hruška. V glavnem sadna drevesa, ki so cepljena. Se pravi, poskrbimo za to, da drevo pride nekak v nivo zemlje, tako kakor je bil v loncu. Tako da tukaj le še malo manjka. Malenkost, par centimetrov. Če imamo navadno lopato, lahko tako malo zarežemo notri, take zareze. Se pravi, to je zato, da korenine potem lažje grejo noter v steno. In to je ful pomembno pri zemlji, ki je zelo glinasta. Zato, ker ko mi z lopato ali pa z orodjem podrsamo, se naredi taka glazura. Preprečuje, da bi rastline se lahko potem lepo širile. In zato ponavadi ljudje tudi ful široke lukne delajo. Sam drevo slej ko prej prije do tiste meje in je dober vse to kot ekosistem negovati.
da bo vsa ta zemlja tukaj se izboljšala s pomočjo rastlin, podpornih rastlin in tako naprej. Bomo še za enkrat probali. Tako, to je pa to. Treba je tudi upoštevati, da če mi skopljamo globlo luknjo, pa potem nasujemo zemljo noter nazaj, pa potem postavimo, vemo, da se bo še vse skupaj malo usedlo. Vzamem dober kompost za drevesa in potem ponavadi samo takole malo popopram. Eno prgišče, dva prgišča sta čist dovolj, vržem malo noter ob strani, pa pol takole in to je to. To je vse, kar gre v vdolbino za drevo pri meni. Marsikdo daje ogromno stvari noter, ampak pri meni ponavadi pridejo gor na vrh šele. Pri loncih malo takole udarimo, se ne rabite nič bat, malo udarimo, zato da bo šlo lažje ven. Takole. In pol še dvignemo in ga ponavadi še pol ob strani takole, da gre ven. Evo. Tako. Lepa ukoreninjena figa. Tako. Gremo malo nazaj, še vdaleč malo pogledamo, če nam je všeč postavitev. Ok, to je to. Vedno naj pride noter original material, ki smo ga ven kopali. Ko mi dajemo zemljo nazaj noter, je pol kar veliko zraka prisotnega, tako da je treba poskrbeti za to. Bomo ob straneh potlačili. Ja, super. Koliko lažje je potem s to zemljo delati, ne, ker imamo vse lepo gor. Sploh, če imamo travnik, zgubimo veliko zemlje na ta način, ker je pol treba strgati. V glavnem, ja, veliko teže je. Zdaj pa kar tole rušo, pa jaz dam ponavadi kar tukaj obrnjeno gor, ob stran. To je v bistvu najbolj rodovitna zemlja, ki paše tukaj na vrh. Tako. Zdaj pa za optimalne rezultate, pa damo tukaj še zdaj priboljške. Kar manjka, recimo, če smo naredili kakšno analizo tal ali pa kaj, ne. Drugač pa večino dobrot komposta, mineralov in to gre na vrh. Tako. In zdaj bomo vse skupaj še zaščitili z tem kartonom. Samo naredimo tako zarezo notri, takole, na tak način in damo okoli drevesa in tukaj spet. Ta karton je predvsem zato, da zaduši pa onemogoči rast rastlinam neposredno v bližini drevesa, vsaj v prvih mesecih rastne dobe za to drevo drugo leto in s tem drevo dobi kar veliko prednosti, poleg tega pa zaradi vseh teh dobrot tudi zelo lepo raste. Če mi želimo, da ta karton dlje časa ostane pri zavesti, to pomeni, da se ne razgradi, ne? Kar pomeni, da podaljšamo njegovo funkcijo časovno, dlje časa potem zavira plevel, ga ne pokrijemo, ga pustimo tako, kot je. Se pravi, da je izpostavljen soncu, vetru, zraku in na tak način se on suši in ne razpada. Ne? To vidimo tukaj pri tem ameriškem slamniku.
Se pravi, tukaj mi želimo tako preprogo ameriškega slamnika in želim, da naslednjo leto ta slamnik res močen zraste, se opolnomoči in s tem namenom sem ga isto kot figo, ko sem ga posadil, sem ga takole obdal s kartonom. In tukaj se že lepo vidi, poglejte, vse te rastline bi dejansko zdaj že rasle okoli slamnika, če ne bi bilo tega kartona okoli. Ne? Rastline ne dobijo sonca in se potem zaradi tega potem propadajo, ne rastejo in na tak način imajo potem te rastline, ki smo jih zaščitili, veliko prednost. Jaz bom imel tole tukaj itak ful na očeh, tako da kar se tiče plevela ne bo problem. Poleg tega bom pa tudi zelo gosto tukaj nasadil okoli rastline. Se pravi, tukaj le zdaj noter pridejo še jagode, od tukaj pa do sem. Bom vzpostavil jagode noter kot pokrovni sloj v tem gozdnem vrtu, v tej liniji gozdnega vrta. Se pravi, bomo imeli figo, jagode, ameriški slamnik, sadni grm in potem še ostale stvari spet potem naprej. Se pravi, bomo imeli take lepe sloje. Kar bomo zdaj tele figi dali, je v bistvu še organska snov. Ponavadi je ta organska snov v grobi obliki, kar pomeni, da je to neka groba zastirka, ki se še ni imela možnost kompostirati. Se pravi, kompost pa humus in vse take malo bolj skompostirane stvari, dobrote dajemo takoj v stik z zemljo, pa potem karton, pol pa lahko damo kako konkretno grobo zastirko, kot je listje, les in podobno. In tukaj že vidite, sem že začel tudi. To je odličen material za okoli dreves, da date kot obrobe in pa tudi kot samo organsko snov, ki potem razpada. Pri uporabi grobe zastirke in zastirke okoli dreves nasploh je pa treba biti sam tukaj pozoren na to, da se ne dotika debla. Naredimo malo tega zračnega prostora tukaj ob deblo. Drugače pa lahko na debelo zastrta okoli in okoli. Evo, pa smo jo posadili. Se pravi, najpomembnejše stvari, kar se mene tiče pri sajenju dreves, je, ne delajmo prevelikih luken, ker ni potrebe potem ne v luknje dajati kakšnega tujega materiala, zemlje za balkonske rože, velik komposta in takih stvari, zato ker se potem korenine tam noter ujamejo in ne grejo v prvotno zemljo, kamor za dolgi rok rabijo potem. Kompost pa dobrote, lahko par prgišč noter v lukno tako lepo raztrosimo, drugače pa večinoma gre potem na vrhu gor, ko smo že drevo posadili, pa dali nazaj tisto prvotno travno rušo na robe obrjeno okoli. In potem za temi dobrotami lahko damo pa par plasti kartona, lahko je tudi ena plast, zato da onemogočimo rast teh prvotnih rastlin in potem damo še grobo zastirko v obliki slame, listja, sena, vejic in takih in podobnih stvari. Tako da to bi bilo glede tega, kar se tiče samega sajenja dreves. Jaz se bom zdaj lotil že kar sajenja tele šmarne hrušice tukile, do takrat, ko pa zrastejo, pa en lepo zdrav. A ja, še ena stvar. Zelo pomembna stvar, ki jo morate narediti pri sajenju dreves, je, da potem, ko je posajeno, se ga dotaknete, tako pa rečete, naj raste. Vo, nekaj sem še pozabil. Se pravi, jaz tukaj ustvarjam gozdni vrt.
In če si tudi vi želite ustvariti gozdni vrt, ste vljudno vabljeni na prihajajoči webinar z naslovom Ustvarjajmo gozdne vrtove. Se vidimo tam. Naj raste.